Mislim, da je ženska oblikovno za kiparja bogatejša in voljnejša. Pri ženski se nikoli ne vprašamo, če ima eno neumno, noro pozo. Če se bi moški postavljal v poze, kakršne se dajo videti na razstavi ženske, bi začeli sumiti s tem človekom nekaj ni čisto v redu. Ženski pa pritiče premikanje, ker je mogoče je to posledica teh družbenih prepričanj, kako je moški pravzaprav pojem neke inteligence in razumarstva in tehnične spretnosti in vsega tega. Nezavedno mogoče pričakujemo v podobi moškega, da bo tista trdna intelektualna figura, ki bi se usmešil, če bi se recimo vlegel v položaje, kakršne se lahko moje ženske premikajo. Nikoli nimam občutka, da so moje prav neumne ali pa da izpadajo zaradi giba neumne. Še bolj pa zagotovo sem zdaj prepričana, da niti ne toliko sam gib, da bi me zanimal, ampak bolj kompozicija premika enega telesa, ki ti da neskončne možnosti postavljanja pravzaprav, da upoštevaš res tisto kiparski prostor, volumen, skozi prodore med rokami, med nogami, med gibi, med srečanji dveh figur in to je dovolj draž za kiparja, da se lovi ne glede na to, ali je figura, kako bi rekla, abstraktna ali pa ženska. Ženski to ne zgleda neumno. Ja, jaz mislim, da smo vendarle različni ljudje, ne, in hvala Bogu pač, da smo, da je tu neka naravna inteligenca giba, ki jo ima ženska, bi rekla, bolj subtilno, lahko zaznavaš tist njen premik, ki že izraza njeno stanje ali pa razpoloženje. Ne vidim, ali nisem znala opazovati moške, ali so se mi pa primarno že zdeli, da ne bojo tega spravili skupaj, kar spravi ženska.